Dobar večer. Evo, počasi prihajamo k koncu naših oddaj Postojna špila. Danes že osma po vrsti, vseh sedem si lahko za nazaj ogledate na YouTubu. Opišite Postojna špila, najte izvajalca, poglejte si koncert. Še vedno pa lahko tudi vse izvajalce podprete. Informacije, kako najdete na Facebook strani Klub Shop. Danes sta z mano brata Nik in Erik, duo oziroma band po imenu Nefarious Vermin. Tako da, danes gremo malo v rahlo drugačne vode, tega še ni bilo na Postojna špila. Vseeno bodite z nami, sprostite se, uživite, mogoče za malenkost, glasnost malo dol ali pa gor. Uživite! Mi smo Nefarious Vermin, z velikega otoka pri Postojni in kar gremo.
Gremo dalje. Dobro, ali ne? Čakaj, krgast. Gremo. Eterno zaslužo. We'll be right back.
Čakaj, treba malo spet vse, no veš. Šlok se zmarta. Pauze. Da kršno rečemo. Dobar večer. Dobar večer. Kaj ste kaj zmatrana? Ma, mal je treba biti po take muski, ne? Ok, jaz. Moram priznati, da nisem navajen lih take glasbe. Ne, da je tu zdaj karkoli. Negativno nastrojenega, nisem od te glasbe, ampak hvala Bogu, da ste vi in da ste se odzvala po vabilu na Postojna špila, upam, da vam je všeč. Pa čist preden začnem, eno vprašanje, kaj se zgodi, če pozabiš besedilo? Ne vem, probaš nekaj kaj. Ali gaš v drug komad? Se je razumel. Kaj nek se zmisliš, v mes pa je, ne? Ok, ajde, čistko. Kaj vajo je pripeljalo v tako zvrst glasbe? Kako se je začelo, da sta prišla do tega, da špilata skupaj bend, duet, karkoli? Ja, kukor po mojo vsak metalc oziroma podobno, z Iron Maiden. Kaj ste z njimi špilili? Ne. Poslušali, ne. Tu smo poslušali kaj, od osnovne naprej tako in zdaj je kar je, ne? Zmerno pojše, ne? Ok. Kaj pa to pač špilenje? To je izhaja iz kakšne glasbene šole, iz kakšnih učnih ur, ali je to pač doma... To smo samouki doma. Samouki. Tako. Se je slišati verjetno. Kitara v roke, gas, in gas bubni, gas. Točno tako, ja. Ok. Špilja sta še v kakšnem drugem bendu? Ja, še en bend imam, Karlix Johnson. Ok. Tudi tle postojnski? Ja. Tudi. Okay. Podobno, sam Marble Punk. Ok. Jaz pa sem že v večjih, pa zdaj trenutno je sam ta aktiven. Aha. Morda boš ok, morda ne bo. Bomo videli. Ok. Gremo malo pred korono. Torej, pred februar
2020. Kako je bilo, kako je recimo špili v tej glasbeni sceni? Ja, večinoma se že vsi poznamo tako med sabo v tej sceni. Okay. Ne vem, te pokličejo, prašijo, pride špiljati in to je to, kaj. In vi prijeste? Itak. In je žur? Seveda. Dobro. Najbrž gre en avto petih postončarov na špilj, to pomeni, da grejo špiljati trije bendi. Vsaj, ja. Vsaj. Ok, kaj pa zdaj recimo, ko pač ni, ok, nikjer nismo, nismo zuni, ni špilu, ni dogajanja. Kaj to pomeni za vaju? Kaj to pomeni? Pač doma še zmeri? Ja, še zmerom doma vadamo vsake toliko in to je to. Ok, kaj pa, kako pa to doma sprejmejo? Mislim, morajo. Ne, mislim, kaj imate to v garaži, ali je to kakšen plat za vaje? Ali... Tako plat za vaje. Plat za vaje, cool. Podporniki so? So. Se najdejo. Okay. Jaz upam, da zdaj čim več ljudi gleda, tudi tisti, ki niso te glasbe, pa pač nismo tle z namenom. Mislim, Postojna špila združuje vse bende, tako da še enkrat res hvala, da sta prišla. Jaz predlagam, da gremo kar naprej, da še malo požgesta. Tako je. Je to to. Ok, top. Hvala za povabilo, ne? Ja, hvala za povabilo, ja. Ko bo pa konc vse te agonije, pa nekakšen odr, ne? Tako. Top.
Beštil odrasati. Tak prijeten cover zaigrali še, tu pa po mojem moram povedati. No. No top, lih. Sam da izkoristimo ta moment, ne? Zopi samo bolj tja. Dejva sam neki razčlent. Kaj zapoješ dejansko v komado? Lahko to ponoviš počasi? Kaj? To, kar zapoješ. A ti bi besedilo skušal? Ja. Celoga. Če lahko sam zapoješ, ali pa en kos, pa počasi. A da zakrulim ali povem? Ali lahko poveš, pa pol še zakruliš. Ages seem to pass, okay. Yet to reach the grass, okay. Unveil the cover of death, okay. To the other world, trespass. Okay. In kadar zakruliš? Kaj, da bi zdaj jaz krulim? Ja. Ja. Nek tazga, no? Ok, to je to. Sam, tako, da prej sem eno vprašanje mi je šlo iz glave. Kaj dejansko pomeni ime benda? Aha, to. Če daš Google Translate, je ne pridi pravi glodavci. Ne glodavci, škodljivci. Škodljivci, ja. Glodavci. Škodljivci, ja. Ok, zdaj pa še tako. Če bi šla svetovna turneja, enega benda vrhunskega, kdo bi ta bil, ki bi vas povabil in vi ne bi vida ne mogla reči ne? Blood Incantation. Archgold. Aha, Archgold, evo. Pa vida nista za Mišo Kovača. Za Mišo, da tudi. A, dobro. Ok, mogoče bo kakšen špil v Stari vasi. Če bo Marija hotla za rojsten dan. Lih tuk sam 900. Aha, okej. Okay. Okej, zdaj pa da sliš pa ta cover. Cool. We'll be right back.
To je bil drugač cover od Anticimex, če kdo pozna. Za vse punkse. Enač kaj, še ta zadnj komad? Ja. In konc. Dosti bo. Ta me bo bil. Zdaj pa en malo bolj hitro morda. Perpetual teže. Boš tam posedel? Ne, sedi tam. Pozdrav. Bude bi maraton oddal. To ne dopredu, ba. Okej. Moram priznati, da ne bo po moje danes večer kar malo strahit spat, ker ja, kar malo piska v ušesih. Ne, malo heca, malo fore, malo šale. Konc koncu Postojna špila je
dosegla svoj namen, da pač združimo lokalne glasbenike, da se imate vi fajn, da se imajo oni fajn, da iz naše dnevne sobe pridemo v vašo, da se vsako nedeljo skupaj zabavamo ob glasbi, da nas spremljate, da nas gledate in tako dalje. Jaz mislim, da mi še nismo konc, za danes ja, ampak za naslednji vikend vam spet nekaj pripravljamo. Tukaj moram še enkrat povdariti zahvala videoprodukciji Anže Stegel, Us Production, skupaj z kako? Alen Fra? A ne, hec. Alen Franetič in pa Živa Muhič. Audioprodukcija Primož Petohleb in vse skupaj gre pod taktirko Benjamina Agiča, predsednika kluba študentov občin Postojna in Pivka. Mi se vidimo drugo soboto oziroma nedeljo, pardon. Do takrat pa uživite, če bo lepo vreme, izkoriste, če ne pa bodite doma. Hvala Bog!